Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni še v enem tretjem polčasu na televiziji Celje. Tokrat dve zelo, zelo zanimivi temi. Namreč rokometaši Celja Pivovarne Laško so v le nekaj dneh vpisali dve zmagi proti Zagrebu, prvič so sploh slavili v Zagrebu in vse skupaj bomo v zadnjem delu oddaje pokomentirali s kapetanom celjske ekipe Davidom Razgorjem. Seveda pa zanimiva tema tudi ta, da so slovenske košarkarice v prvi kvalifikacijski tekmi za evropsko prvenstvo v domači dvorani gimnazije Celje Center premagale Grčijo. Še o marsičem zanimivem bomo govorili, zato ostanite v naši družbi. Slovenska ženska košarkarska reprezentanca je kvalifikacijski ciklus za nastop na evropskem prvenstvu leta 2021 odprla z domačo zmago proti Grčiji. Izbranke slovenskega selektorja Damirja Grgiča so sinoči v dvorani gimnazije Celje Center slavile 70-64 in tako storile pomemben korak k tretji uvrstitvi na evropsko prvenstvo. Zmaga proti na papirju najmočnejši ekipi v skupini je velika vzpodbuda za slovensko reprezentanco in hkrati dokaz, da so jo košarkarski strokovnjaki pred začetkom kvalifikacij upravičeno uvrstili med najbolj perspektivne ekipe v Evropi. Tekma z Grčijo je bila vse skozi zelo zanimiva, Slovenke pa so prišle do povsem zaslužene zmage. Teja Oblak je zabeležila 19 točk, po 12 jih dodali Nika Barič in Tina Jakovina. Imeli smo dobro obdobje, imeli smo tudi slabša, kjer smo res prehitro zgubljali to prednost, ki smo imeli, vendar vseeno na koncu je prišla do izraza in kvaliteta in pa sam karakter naše, predvsem bekovske linije. Seveda so pa, mislim, da moram pohvaliti vsa dekleta, da so pustila pač srce na terenu. Mogoče se še sami v tem trenutku ne zavedamo, kako pomembna je ta zmaga v tej kvalifikaciji. Dve igralke je pomembne, pod košem so nam manjkale, tako da je bilo težko nekako nadomestiti njihov skok. Ampak se mi zdi, da v drugem polčasu smo mogoče malo več to kontrolirali. Res smo imeli nihanje čez celo tekmo, ampak se mi zdi, na koncu je vendar pomembna zmaga, kar smo si vsi v bistvu želeli že pred to tekmo. Do dveh sila pomembnih točk, ki Sloveniji daje ta pravico razmišljanja o prvem mestu v skupini, so varovanke selektorja Damirja Grgiča prišle brez dveh ključnih igralk in stebrov igre pod obročema, poškodovanih Eve Lisec in Shantae Evans. Damir Grgič ni mogel računati tudi na Aleksandro Krošelj, ki čuti bolečine v levem stopalu. Tisti, ki poznajo, to so punce, ki so v najkakovostejšem razredu evropske košarke, vendar res moram pohvaliti še enkrat danes Teo Goršič, izjemna partija, Tina Jakovina in pa Maruša Seničar so se odlično borile pod košem, malo manj Tina Trebec, ker se nekako ni našla v tekmi, vendar pričakujem, da bo odreagirala na tekmi proti Bolgariji. Vzdušje v dvorani gimnazije Celje Center je bilo tokrat znova odlično. Moram pohvaliti v bistvu celotno publiko. V bistvu mislim, upam, da na vsako tekmo prijo v takem številu in nas podprejo, zaradi tega, ker tudi za nas je veliko lažje potem igrati in bom rekla vsa čast njim. Na evropsko prvenstvo leta 2021, ki bo v Španiji in Franciji, se bodo vrstile zmagovalke devetih kvalifikacijskih skupin ter pet drugovrščenih ekip. Dobili smo prvo tekmo, to, kar smo vedeli, da bo mogoče najtežji, tako da samo optimistično gremo naprej in pa seveda s samim ciljem na evropsko prvenstvo. Naslednja nasprotnica pa konec tedna Bolgarija. Nismo še nič posvečali njim pozornosti, zaradi tega, ker smo igrali v bistvu prvo z Grčijo, tako da že na jutranjem treningu sigurno bomo govorili o Bolgariji in seveda gremo tudi tam na smago. Tekma je čez tri dni, predvsem se treba sedaj spočiti in pa regenerirati, definitivno dobro, narediti dobro analizo in pa se dobro pripraviti. Ekipo iz Bolgarije poznamo, vrsto let igramo v Jadranski ligi s temi igralkami, so zelo nevarne in moramo biti 100%, če želimo priti do zmage v Bolgariji. Slovenijo zdaj torej čaka gostovanje v Bolgariji. Tekma v Sofiji bo na sporedu v nedeljo ob 17. uri po slovenskem času. V šestem krogu košarkarskega državnega prvenstva so košarkarji Šentjurja visoko slavili v lokalnem derbiju v Podčetrtku. Uspešni so bili tudi Slatinčani, ki so v drugem lokalnem obračunu slavili na gostovanju v Laškem. Polzeljski Hopsi so bili prosti.
Rogaška je srečanje v Laškem odigrala zelo zavzeto in brez podcenjevanja. Do takšne igre je bilo visoko vodstvo Slatinčanov za 21 točk že ob koncu prvega polčasa. V nadaljevanju so gostitelji zaigrali za odtenek bolje in se dvakrat favoriziranemu tekmecu uspeli približati na 8 točk zaostanka. V finišu je slovenski ABA 2 ligaš spet pritisnil na plin in razliko ob koncu tekme povišal na končnih 24 točk. Vse mislim, da smo se odlično aktivirali za tekmo in odigrali od začetka, tako kot se spodobi. Mislim, da zmaga nikoli ne bo prišljiva. Res, da so Laščani se borili kolevi in ko smo mi prišli na 20 plusa, nekako malo se stali in so se vračali na neki, ne vem, točno 10-12 razlike, ampak na koncu smo pač uveljavili svojo kvalitetu in zanesljivo zmagali z brez večjih težav. Tako da čestitke igralcem in tudi zahvala številnim Slatinčanom, ki so prišli Laško na tekmo. Jaz na začetku povedal, da je treba v Rogaški staviti šut za tri. Spet naš medo začetek, enostavno igralci niso bili sposobni delati malih faulov. Pustili smo Rogaški dobesedno, da se razleti po igrišču in vse čestitke, Rogaški zaslužena zmaga, pri nas pa to mislim, da ne igraš obrambe, spet ni nekaj izgovor, še manj pa da ne rejaš malih faulov. Rogaška je bila izjemno natančna pri metu z razdalje. Novakovičevi varovanci so od 29 poskusov zadeli kar 14 metov za 3 točke. 4 manj kot zadnjič v tekmi ABA Lige 2, tako da šuterjsko smo razpoloženi, moramo še normalno delati, ampak določene stvari so boljše, ampak spet realno Laško ni tista ekipa, ki lahko parira naše ekipi, če smo čisto realni, brez lažne prepotence. Treba je pa zmagati, to nikoli, kako sem povedal že pretekmo, nikoli ni enostavno. Moramo napredovati, definitivno moramo napredovati, ekipa je nova. Sicer sta Fon in Ferme že igrala tu, ampak to je čisto nova stabilna ekipa. Zdaj smo nekje na slaba 3 meseca od začetka lige in jaz mislim, da bomo oziroma morali bomo biti boljši v prihodnosti. Za gostitelje je žare kupanja posijal v tretji četrtini, ko so se dvakrat uspeli približati na 8 točk zaostanka. Za popoln preobrat jim je zmanjkalo moči in koncentracije. Ja, sigurno je težje loviti rezultat, še posebej potem, ok, prišli smo na 8 točk, ampak tudi 8 točk je lepa prednost, da nasprotnik lahko mirno nima v glavi pritiska in lahko zadeva. In Rogaška je danes zadevala res, moram reči, pa tudi odprte mete za 3 točke, ne preko rok. Rogaška je dosegla svojo četrto zmago v letošnjem državnem prvenstvu. Konec tedna pa je v 7. krogu čaka nov lokalni derbi. V Rogaški Slatini bo gostovalo moštvo Podčetrtka. Ostaja vse isto kot tekmo z Laškim, se pravi, če bomo mi razumeli, danes smo, da ni važno, kdo je na drugi strani, da ne sme biti ne precenjevanja, ne podcenjevanja, da moramo igrati svojo igro, ne dvojimo zmagom, ampak, kako sam povedal pre te tekmo, tekmo se ne zmaga z izjavami ali pa z govorenjem, kdo je boljši, treba je odigrati tekmo in na koncu reči, zmagali smo, boljši smo. Laščani so doživeli četrti poraz v tej sezoni in ostajajo pri zmagi proti Šentjurju. V naslednjem krogu bodo prihodnji konec tedna gostovali na Polzeli. Mi zdaj se bomo maksimalno pripravili, moramo popraviti sam pristop v obrambi in če bomo dobro odprli tekmo, se lahko nadejamo dobrega rezultata. V uvodnih tekmah 8. kroga košarkarskega državnega prvenstva so košarkari Krke slavili na gostovanju v Šenčurju. Pri 100-odstotnem izkupičku ostajajo košarkari Kopra, ki so v Hruševcu Šentjurčane premagali kar za 44 točk. Po tekmi se je vodstvo Šentjurja za sodelovanje zahvalilo dosedanjemu trenerju Saši Dončiču ter za novega stratega šentjurske ekipe potrdilo Celjana Aleša Pipana. Šentjurski košarkari so korak s favoriziranim Koprom uspeli držati v prvi četrtini, ki so jo dobili za 4 točke. Srečanje je bilo odločeno v drugem kvartalu, v katerem je Koper dosegal kar 38 točk in ga dobil 26 točkami razlike. V nadaljevanju so igralci nekdanjega šentjurskega trenerja Jurice Golemca le še povečevali prednost
in na koncu slavili s kar 44 točkami razlike. Mi smo še prvo četrtino odigrali, tako ka v principu si želim biti, da igramo skozi celo tekmo, samo na žalost imamo zelo kratko klop, imamo velike probleme s poškodbami, pa znači na močoto, sin Špana in Repca, tako da prva menjava se videl, tako je padal, vse skupaj smo šli v minus in seveda ekipa kot je pa Primorska, ki se enkrat razigra, pa mislim, da niso kostiti veliko močnejše ekipe, kot smo mi. Moram čestitati fantima, po dveh malo slabših tekmah smo se dvignuli, odigrali dobro obrambo, smo zaresno vzeli Šentjur, je igral odlično tekmo proti po četrtku par dni nazaj, sigurno da ni lahko Šentjuru igrati u 3-4 dneh dve tekme in se čutila dolžina klope in prvu četrtinu su se dobro upirali, drugu smo malo dali na gas in odigrali dobro obrambo in na koncu zasluženo zmagali. Šentjurčani so doživeli peti poraz v sezoni. Priložnost za nove zmage bodo bržčas morali iskati proti moštvom iz spodnjega dela razpredelnice. V naslednjem krogu jih sicer prihodnjo sredo čaka gostovanje pri Krki v Novem mestu. Primorska je itak glavni, mislim, eden od glavnih, če ne glavni favorit za naslov državnega prvaka. Dejstvo je, da mi tudi pravi, mi se moramo kompletirati, mi tukaj se neke stvari morajo spremeniti. Zdaj pa, kaj se bo spremenilo, bomo povedali v naslednjih dneh. Kam to merite? Bomo videli, v naslednjih dneh bo se vse videli. Morda še beseda o gostovanju, Novo mesto, spet neugodna tekma. Ja, spet je odvisno, v kakšni postavi bom šli. Jaz upam, da se nam bo Novo mesto že pozdravil Rebac, kar bo zelo nam veliko pomenil. Pa gremo v Novo mesto, sem mislim, da tudi Krka ni nepremegljiva tam, ampak s takim načinom igre, s takim pristopom nekaterih igralcev pa res ne moramo mi dobiti spodnjega duplaka, ne pa Krka. Srečanje proti Kopru je bilo zadnje za trenerja Sašo Dončiča, s katerim se je vodstvo kluba v četrtek razšlo. Njegov naslednik je Celjan Aleš Pipan. V osmem krogu ženskega rokometnega državnega prvenstva so rokometašice Velenja za gol slavile na gostovanju pri Litiji. Celjanke so v svoji dvorani s kar 35-19 premagale Izolo, srečanje med Žalcem in Krimom pa je predstavljeno na 11. januar prihodnje leto. Celjske rokometašice so v osmem krogu državnega prvenstva zabeležile peto letošnjo zmago, osvojile 10. točko v državnem prvenstvu in se na lestvici povzpele na 3. mesto. Za Celjanke je bil obračun z Izolo, zadnji v tem koledarskem letu v domači dvorani. Se mi zdi, da smo res zavzeto šli v to tekmo, res smo zavzeto trenirali ta teden, zato ker smo si želeli povrniti to samozavest po porazu v Ajdoščini in pred zadnjo domačo tekmo, v bistvu v tem delu državnega prvenstva, smo res želeli prikazati eno borbeno igro. Res, da je bilo 9 golov na pol času, ampak smo se zelo pripravili na tekmice in tudi oddelali vse, kar smo se dogovorili. Tudi v nadaljevanju sem ponudila priložnost vsem mlajšim skoraj igralkam s klopi, ki tudi zavzeto z nami trenirajo in so zares dobro odigrale, ker smo si želeli tudi večjo gol razliko. Če pogledamo lestvico, smo kar nekaj ekip z istimi točkami po prvem delu, lahko se zgodi tudi na koncu, tako da nam je tudi gol razlika pomembna in pač odločili smo se pred tekmo, da bo boj za vsako žogo in tudi ta mlade so izkoristile to priložnost, da smo lahko zmagali s to razliko. Jaz bi puncem najprej čestitala za borbeno igro od začetka do konca. Igrali smo tako, smo trenirali cel teden in rezultat je 2 točke sta ostale doma. Izola je v Celju dobro igrala prvih 20 minut, potem pa popustila. Gostiteljice so v polčasu vodile za 9 golov, 17-8, na koncu slavile s 16 goli na skoka. Pri domačinkah je Andreja Perič v golu zbrala 11 obramb, Katja Čerenjak pa je zabeležila 12 golov. Če bi začeli brez napak, bi lahko bilo že na začetku drugače, ampak glejte, vsak tekmec se bo boril proti nam, tako kot mi proti njim in pač moramo začeti izkoriščati vse naše priložnosti, ki se nam ponujajo. V zadnjem krogu prvega dela prvenstva bodo rokometašice z dežele v petek gostovale v Bonifiki
kjer bo nasprotnik Koper. Tako kot smo se dogovorili po porazu Ajdovščini, želimo ta dva kola odigrati res na visoki ravni. Vsekakor ne bo lahko, tudi naše igralke nekatere tudi opravljajo druga delovne obveznosti poleg rokometa in tekma je že v petek, tako da bo treba vse sile in misli se psihično pripraviti na to tekmo, kajti je tudi potovanje pred nami. Če lahko temu rečemo potovanje, ampak daljša pot, tako da bo treba maksimalna angažiranost tudi v Kopru, kajti Koper nam kar sledi na lestvici. Igrali bomo na zmago, jaz verjamem, da se bomo dobro pripravili do petka, tako se pripravimo dobro na vsako tekmo in da bomo šli tako, kot smo šli danes in da bomo prinesli domov te dve točke še. Celjanke so na lestvici takoj za Krimom in za sedbo iz Ajdovščine. Jaz v nekih dolgoročnih ciljih do konca sezone še ne bi govorila. Mi smo si zastavili pred sezono, da gremo tekmo po tekmo in želimo rasti kot ekipa, da vsaka pozna svoje vloge v ekipi, da se postavi hierarhija in pa vsaka prevzema svojo odgovornost. Na tem želimo delati in upam, da nam na koncu to prinese želena najvišja mesta v državnem prvenstvu. Takole pozdravljeni še v središču tretjega polčasa. Z nami je v studiu televizije Celje že prvi gost in to je Henrik Plank. Henrik, pozdravljeni. Zdravo. Evo, nekaj časa vas nismo gostili, vmes kar nekaj tekem, predvsem pa super zadnji dosežek, svetovno prvenstvo za invalide v Dubaju. Izpolnili pa ste normo za olimpijske igre v Tokiju, verjetno presrečni. Ja, normo sem že dosegel v Italiji, vendar... Za svetovno prvenstvo so se pripravili, pa so se pač male poškodbe dogajale, pa pripravili smo se dobro. Telo je bil pripravljen, samo glava ne. Me pa veseli, da sem normo potrdil. Lahko bi bil rezultat boljši, ampak žal, glava ni dovolila, ker imaš strah, ali bo mišica zdržala ali ne. Kljub temu, verjetno tisti glavni cilj ne, v letošnjem letu norma za olimpijske igre, to je tista potrditev, da ste še vedno zraven, da konkurirate za sam vrh. Ja, delali smo dobro, predvsem v zimskem obdobju. Ni me strah konkurence, če si pripravljen. Tu v Dubaju so bili pač mešani občutki, kaj bo, kako bo. Tudi organizacija jim je šepala, sploh na sodniški ravni. Ampak ja, rezultat ni tako slab, kakor se vidi. Zdaj pa pač priprave na olimpijske igre. Ne? Na koncu torej uvrstitev v Dubaju v finale, pa osmo mesto. Kje so še tiste največje rezerve, kaj se še da postoriti, kje napredovati? Ja, rezerve so predvsem zdaj v glavi, da pač pozabim to, da lahko na polno moč vržem, ker tukaj so... Telo avtomatsko sam reagira in ne gre, ne morem na 110% vršt, ker še je tist spomin bolečina v rami. Tu mislim, da še moram malo narediti, pa mislim, da rezultat ne bo izostal. Kdaj je prišlo do te poškodbe? Kako resna je bila? Poškodbe prišli tam julija, pa se je pa skozi vlekla cel avgust. Tam smo pa malo prirejali treninge. Ampak telo je bil pripravljen, ne? Ampak to bolečino pri gibu pa ne moreš kar tako pozabiti. Ne? In rabiš čas, tistega nam je pa malo zmanjkal. Ne? No in pri metu diska je rama jasno zelo pomembna, ne? Tako da vsaka bolečina pomeni, da rezultat ne bo takšen, kot bi si želeli. Ja, seveda, vsaka ovira, ki je, se pozna pri rezultatu. Ne? Zdaj pa... Kako to prebroditi ali pozabiti, ne vem, ker še tega nisem imel, ampak časa je zdaj dovolj, tako da tudi grem na rehabilitacijo zdaj, tako da bomo zrihtali ramo, pa upam na najboljše. Se pa verjetno izboljšuje. Ja, ja, vse, rama je v redu, ne, zdaj. Samo problem je v glavi. Ne. Aha. Še zmeraj testiraš potem, ali bo zabolel, ali ne bo zabolel. Ne? In moraš pa verjeti telesu, da je v redu in pa zna biti v redu. No. Kako bi sicer ocenili letošnjo sezono? Zadovoljni?
Ja, ta sezona je, lahko rečem, nora, ker tudi tehniko smo spremenila, vse, šli smo za rezultati naprej, tako da smo se približali svetovnemu vrhu, ki je zdaj nenormalno močen. Šlo je tehnologija treninga, vse je šlo naprej, ker zdaj je koncentracija sam na disku. Jaz sem pač prej kopja metal, se še tu malo določeni procenti iščem. Ne? Ampak zdaj so že tukaj let, tole malo delamo, tako da znamo malo mogoče tudi presenetiti na olimpijskih igrah. Ko se menja taktika, takrat je verjetno v glavi kar vprašanje, bo uspelo, ne? Ker lahko se tudi po nesreči. Ja, sam ponavadi, če si ti dober pripravljen, se s tem ne obremenjuješ. Ne? Zato sem šel v zmešani občutki tudi na svetovno prvenstvo, ker glava je še zmeram neko čudirala, pazi na mišico, pazi. Če si pa ti dober pripravljen, nimaš teh problemov, niti ne razmišljaš o tem, da bi lahko šlo kaj narobe in da rezultat ne bo. Ne? Konkurenca za sam vrh je torej iz sezone v sezono močnejša in moraš biti vse skozi, ne? Pripravljen na visokem nivoju, da si zraven. Ja, tudi z mojo poškodbo, če ne delaš 100%, niti norme ne moreš izpolniti, ne? Kar mislim, da se bo drugo leto tudi zvišala, glede na rezultate. Konkurenca je pa tako, ne? Eni so v moji skupini, eni niso, ampak zdaj sem že toliko dolgo v športu, da se s tem ne grem več obremenjevati. Zdaj v bistvu tekmujem sam seboj z svojimi rezultati, koliko pa ta rezultat na svetovnem merilu pomeni, se pa pa tako vidi mestno. Ne? Bo po novem letu vse podrejeno v Tokijo? Ja, moramo zvezo doreči neke stvari s trenerji, če bo to šlo skozi, potem pa ja, potem pa 1000% se pač to potem gre v to zadevo. Bomo videli, upamo na najboljše. Govor je verjetno o samih pripravah in načinu treniranja. Ja, seveda. Jaz v bistvu sam skoraj nič ne morem trenirati, zmeram rabim enega. Ne? In včasih se tudi zgodi, da nimaš človeka, ki bi ti pomagal. Ne? Pač moram pa prirediti trening tako, da lahko sam naredim. Ne? In tukaj bo mogla malo zveza skočiti. Upam, da bo, da dobimo še enega človeka, ker dvakrat na dan, če treniraš, profesionalnega trenerja ni. Tako da so v bistvu bolj kot ne dobrovoljci, tisko se rad pač športom bavi in mi pomaga. Tako da Luka lahko sam popovdne, Rok mi lahko dopovdne pomaga. Tako da tu je še nekaj, kar je treba pač doreči stvari. Vi pa jasno potrebujete vse več in več treningov, glede na to, da se bo bližalo omenjeno tekmovanje. Kaj se da na njem storiti? Olimpijske igre bi lahko dejali, da so zgodba za sebe, tam so možno tudi presenečenja. Pa ja, pri treningu se ve, kaj je treba narediti. Ne. Problem je, če nimaš človeka, ki bi ti pomagal in potem ti ne moreš določeno zadevo delati 100% ali pa 110%, takrat je napredek. Če pa sam delaš zmeram z rezervo na 90% ali pa še manj procentih. Ne. Sploh v težkem treningu, ko je takrat obvezno rabiš katerega zraven, da greš čez sebe. Zmeramo še čez sebe, če ne greš čez sebe. Pa tudi stagniraš na rezultatu. Ne? S čim bi se zadovoljili v Tokiju? Napovedi nikoli nisem rad deval, ampak zmeram sem rekel vejo po vejo na drevesu, prvo pridemo tja, potem pa lahko kaj več povem. Točno tako. Kaj vas sicer čaka še v prihodnjem letu? Jasno, olimpijske igre na prvem mestu, ampak bo pa verjetno še kaj drugih tekem. Ja, v načrtu, s trenerjem imamo načrtu, da v zimskem času bo na Hrvaškem zimsko prvenstvo, da še grem kroglo metati v višjo skupino in probati doseči še tam normo, tako da bi si zagotovil 2 nastopa na olimpijskih igrah. Kar bi bilo fantastično. Ja, noro bi bilo, noro. Še potem je opcija še kakšen šport, da bi bil še tretji? Malo se spogledujem s streljanjem, pa veseli me lokostrelstvo, sicer ga še nisem probal, ampak pogovarjal sem se z enim trenerjem, to me zelo veseli, zdaj pa... Da bi še lahko ulovili normo? Nikoli se ne ve, mogel bi vprašati pač njega, ne? Ampak
pustimo zdaj, zdaj smo v atletiki, ostali športi pa pol pridejo, ko pridejo tudi leta že, ko ne bo več moči za to. Točno tako. Kakšne pogoje imate sicer v Šentjurju? Dejala oziroma prodaja sva se pogovarjala, da kar nekaj izboljšave, da imate dobre pogoje, da dobro lahko trenirate. Ja, v Šentjurju so v bistvu zdaj vrhunski pogoji. Imamo utežarno, imamo telovadnico, stadion. V bistvu zdaj najnovejša pridobitev je bila klima v utežarno, ker čez poletje je vroče noter. Tako da boljših pogojev mislim, da ne moč imeti. Je tudi dostopno z vozičkom, tako da imamo nore pogoje, imamo tu zdaj. Nimam se kaj, nimam pripomb. Kje boste trenirali zdaj med zimo? V Šentjurju. V Šentjurju, normalno. Ne bom šel nikamor, ker tu je blizu. Zdaj imam tudi pripomoček, tako da mi treba z avtom hoditi, skuterja, tako da to mi je najhitreje, da ne porabim cel dan za treninge. Kako dolgo še ustrajati? Verjetno do takrat, ko se boste čutili, da ste še sposobni oziroma da ste še zraven vrha? Ustrajati, to je tak, ne. Glava hoče, telo ne more. Ne. Tu je problem. Zdaj, dokler ne bo neke hude poškodbe, si lahko dokaj blizu skos. Kako se pa malo večja poškodba pripeti, potem pa ne moreš več nazaj, ker odskočijo tudi naprej in je brez veze pa nadaljevati tudi. Henrik Plank, verjamem, da sva obširno vse skupaj pokomentirala, povedala veliko sreče prihodnje leto v Tokiju, naj bodo priprave uspešne, predvsem pa, da bo v glavi vse na mesto, da se odmisli ta rama, kaj ne? Ja, upam, da bo vse v redu. Tako. Hvala za obisk in se vidimo še, verjamem, da pred odhodom v Tokijo. Ja, upam. Hvala. Srečno. Tako, to je bil Henrik Plank, mi pa nadaljujemo po oglasih, ko bomo govorili o celjskih rokometaših. Gradite, prenavljate. Strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Po čem prepoznamo kakovostno lepilo za keramiko? Pri polaganju keramike je potrebno izbrati dovolj kakovostno lepilo, ki bo med drugim zagotovilo tudi 100% kontaktno površino lepila in obloge. Na ta način pod ploščicami ne bo praznih mest brez lepila, kamor bi lahko zatekala voda. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Borza nepremičnin. Nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Poslovne prostore z lastnimi parkirišči imajo na dostopni lokaciji nasproti glavnega vhoda v celjski sejem. Posredujejo pri prodaji vaše nepremičnine, svetujejo in odkupijo vašo nepremičnino, sestavijo pogodbo za vse vpise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujejo ter še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Avtocenter Celeja je uspešno družinsko podjetje, ki že vse od leta 1995 zastopa in prodaja nova vozila znamke Opel. Nudi dodatno opremo in rezervne dele. Odkupujejo in prodajajo pa tudi rabljena vozila. Opravljajo kleparska in ličarska dela, cenitev škodnih primerov in sklepajo zavarovanja za vozila. Najdete jih na Mariborski 107 v Celju. Skupaj s poslovno enoto Avtohišo Jakopec iz Velenja pa uspešno pokrivajo območje Šaleške in Savinjske doline, Koroške in Celjske regije. Glavni moto Avtocentra Celeja je vsa ta leta: zadovoljen kupec je naš uspeh. Želite navdušiti svoje goste in zaključiti leto malo drugače? Prava izbira je Vila Herberstein, kjer v izjemnem ambientu ustvarjajo nepozabna kulinarična doživetja. Izbirate lahko med odličnimi dnevnimi kosili, bogato ponudbo hišnih specialitet ali posebno prednovoletno ponudbo za skupine.
Prepustite se izkušeni ekipi Vile Herberstein in zaključite poslovno leto v njihovi družbi. Takole pozdravljeni še v drugem središču tretjega polčasa. Zdaj bomo govorili o celjskih rokometaših, ki so se le v nekaj dneh razveselili dveh zmag v Ligi prvakov in to proti večnim rivalom iz Zagreba. Kapetan prvega moštva, David Razgor, pozdravljeni. Lep pozdrav. Danes verjetno še toliko bolj slajše sedeti tukaj, ne? Kajti upisati dve zmagi proti Zagrebu le nekaj dneh se še ni zgodilo, zdaj se je in verjetno zelo veseli. Seveda, naš cilj je bil, da dobimo čim večje število točk iz teh dveh tekem. Na koncu nam je uspel sanjski razplet, zmagali smo obe tekme, drugo še celo bolj prepričljivo kot prvo na gostujočem terenu v Zagrebu, prva v zgodovini, tako da smo lahko presrečni. Doma je bilo napeto pred 5000 gledalci, na koncu veselje, pred 2500 v Zagrebu tudi veselje. Nekako pa se nam je zdelo, kot da se počutite, da igrate doma. Bili ste res suvereni, zadevali ste, poletno delovali, bučna podpora iz tribun, vse je bilo super. Ja, lahko rečem, da smo to drugo tekmo odigrali še bolje kot prvo. Že v startu tekme smo pokazali več energije, dobro odprli tekmo in potem skozi tekmo nadzorovali prednost. Tudi ko so prišle manjše krize, smo to prebrodili in na koncu niti nismo pustili Zagrebu, da bi šli v neko tesno končnico, ampak držali to razliko dveh, treh zadetkov do konca. Se pravi, je ravno to, ne, od 2 do 4 goli prednosti. Morda je bilo to tisto tudi ključno, da ste lahko bili vsaj malce podzavestno sproščeni. Ne? Ko imaš malce večjo prednost, si potem še bolj superioren. Ja, res je. Mislim, da je bilo odločilno to, da smo v ključnih momentih tekme vselej zabili gol v napadu. V obrambi smo morda malce popustili, oni so tvegali, šli v neko riskantno igro z 7 igralci brez vratarja v polju. To jim je nekako dobro uspevalo, ampak v ključnih momentih, kot sem rekel, se je vedno našel nek posameznik iz naše ekipe, ki je zabil zadetek, kljub temu, da so tudi oni poskušali zelo agresivno obrambo, ampak odločila je ta individualna kvaliteta in nasprotniku nismo dopustili, da bi se lahko približal. Nekateri igralci pred vami v dresu Celja Pivarne Laško so le sanjali zmago v Zagrebu, vi ste jo dobesedno dosanjali zdaj. Prva zmaga, še toliko slajša. Ja, res je prva. Bil sem tudi na nekaj obračunih v zadnjih letih, ko smo bili blizu, a na koncu potegnili krajšo, zato sem še toliko bolj vesel, da smo končno uspeli zmagati in to v trenutku, ki je zelo pomemben, kajti ta zmaga nam lahko daje tudi vstopnico za nadaljevanje v Ligi prvakov. In v vzdušju vaših Florijanov, ki so preglasili gostitelje? Seveda so preglasili, zahvalil bi se jim v tej priložnosti. Tudi v preteklih letih so bili z nami, tudi ko nam ni šlo, so bili z nami in oni so verjeli, da bo končno prišla ta zmaga. V lepem številu so prišli v Zagreb, preglasili njihove navijače in ta zmaga gre tudi njim. Kako je bilo po tekmi? Kakšno veselje je bilo to? Brško ne, povsem drugačno kot tisto pred nekaj dnevi v Celju. Jasno, tam ste bili veseli, ampak ko slaviš v Zagrebu, pa je nekaj posebnega. Seveda, vsi igralci, kot tudi trenerji, kot tudi vodstvo kluba, si to zmago želelo že več let. Veselje po tekmi je bilo iskreno. Vsi so bili zelo veseli, kajti to je en menik, ki smo ga sedaj postavili, končno zmaga v Zagrebu. Kot sem pa že rekel, ta zmaga pa lahko prinese zelo veliko. Ste kaj proslavili tole sijajno zmago? Šli smo na eno skupno klubsko večerjo, to je pa tudi to, kaj ti že v nedeljo nas čaka nova tekma. Torej, pogled na samo lestvico pa zdaj je resnično zelo prijeten iz vaše strani, ker nekaj let že čakate to uvrstitev v nadaljevanje tekmovanja. Zdaj pa nekako že držite z eno roko, le potrditi bo še treba. Ja, prednost je lepa,
ampak še vedno je dovolj tekem, da se lahko tudi ta prednost izgubi, tako da bomo še naprej poskušali osvajati točke, zato da bi bili pa povsem mirni, pa potrebujemo vsaj še eno zmago. No, ampak lahko rečemo, da imate vse v svojih rokah, če v prejšnjih letih ste včasih čakali, pa bili odvisni od drugih, zdaj je malce lažje. Tako je, prednost je velika, ampak kot smo že rekli, bomo najprej poskušali mi to zaključiti, kot pa da čakamo do konca in da smo potem odvisni od drugih. Evo, pred vami nadaljevanje državnega prvenstva bo zdaj tudi z psihološkega vidika malce lažje, ko ste opravili res dobro delo v prejšnjih dneh? Tudi malce, ampak mi v letošnji sezoni sledimo neki začrtani poti. Točno vedeli smo, da bo v novembru zelo težko, kajti imamo veliko tekem odločujočih. Zaenkrat smo sicer na dobri poti, ampak moramo še zdržati tale mesec in pol do novega leta, ker lahko že sedaj storimo veliko za nadaljevanje sezone. Pred vami v nedeljo Slovenjgradec, pa potem trebanjski Trimo, a previdnost ne bo odveč, jasno? Seveda, sploh tale tekma v Slovenjgradcu. To je mlada ekipa, željna dokazovanja in proti nam nima ničesar izgubiti. Morda bo kdo mislil, da se bomo zdaj mi malce opustili po tej zmagi v Ligi prvakov, ampak mi bomo šli v tekmo isto, kot smo šli v Zagrebu. Prav tako pa tudi naslednja proti Trebnjem, ki je letos še okrepljen. Ne smemo pozabiti, da smo v lanski sezoni malce zaspali na eni tekmi in doma izgubili, tako da nikakor ne bo tu nobenega podcenjevanja. In to sva že enkrat govorila, ravno na teh tekmah so potem nasprotniki še bolj motivirani in zdaj rečemo v Slovenjgradcu govorijo, Celje premagalo Zagreb, gremo pa mi morda preseneti Celje. Ja, seveda, na teh tekmah so nasprotniki neobremenjeni, nimajo česa zgubiti, lahko storijo samo dobro, tako da je treba biti še posebej pazljivo. Ampak zaenkrat verjetno zadovoljni nad samim potekom sezone? Ja, z izjemo dveh nesrečnih porazov v začetku Lige prvakov na domačem igrišču. Lahko rečemo, da ostale stvari gre do zaenkrat v tej smeri, kot smo si zamislili. Seveda pa je naša želja, da še tekom sezone dvigujemo naš nivo in da bomo najboljši takrat, ko bo to najbolj potrebno. In da ostanete zdravi, predvsem to največja želja. Ja, seveda, tempo sezone je vsako leto hud. Zaenkrat sicer so neke poškodbe, ampak si želimo, da bi bilo čim manj. Kako se torej držite med tem napornim ritmom? Je kar naporno takole igrati na dveh frontah? Ja, še posebej nekateri igralci, ki so malce bolj izpostavljeni, bodo mogli v tem času malce potrpeti, ampak tega smo vajeni, zato smo tukaj in takšne zmage, kot smo dosegli v Zagrebu, naredijo te stvari veliko lažje. Kaj vam je dejal trener Tomaš Ocvirk, sinoči po zmagi v Zagrebu? Niti se ne spomnim dobro, bil je zelo vesel. Rekel je, da nas to delo, oziroma da moramo verjeti v to, kar delamo in da, če verjameš, na koncu obradi sadove. Točno tako in verjamemo, da bo še velikokrat v letošnji sezoni tako. Kdaj potrditi napredovanje že kar na naslednji tekmi Lige prvakov? Ja, prihaja Seged, odlična ekipa. Nimamo kaj izgubiti, ne bo rezultatskega pritiska, lahko pa veliko pridobimo. Tako da bomo šli neobremenjeno, ampak z željo po zmagi. In te dve zmagi bi lahko dejali, sta odlična napoved za naprej, predvsem tudi za gledalce, da pride še v večjem številu, ne? Ko zdaj vidijo, da pa ste res na meji in da potrebujete podporo. Seveda, upam, da so sedaj gledalci prepoznali, da vseeno imamo neko kvaliteto, ki lahko tekom sezone še naraste, tako da se bomo kosali tudi z najboljšimi. Točno tako. David Razgor, hvala za obisk, vse dobro tudi na prihodnjih tekmah in se še srečamo. Hvala ti, Žan. Tako, s tem pa tudi zaključujemo z nocojšnjo oddajo. Se spet vidimo tam, ja, prihodnji teden v petek ob 20. Vse dobro in lahko noč.